teh kolinjah. Ok, druga stopna smo. Vse ne, kaj pa ne? Čas je za vaš 100-odstotni odmor z Radijem Ekspres. Hej, danes sva športna, dana 100-odstotni odmor bo danes pri... Za gasilce! Jej! Pa je bova špricala, jaz bom špricala, Saša bo pa neke nevarne snovi urihtala. Tako da, vse bova uredila. Greva pogledat. Greva. No, evo, mi da sva zdaj pred svojo nalogo. Aleš, evo, jaz predajam. Hvala lepa, tole pa je težko. Ja, ne da, jaz sem se že namatil. Bojo naši udeleženci zelo veseli. Kaj pa naju čaka? Ja, zdaj, ker je tale zabojček tukaj težek, smo tudi mi ene težke obremenitve za vaju pripravili. Eno črto potegnemo zdaj, kako sva se midva odrezala, verjetno pa nisva kaj prav preveč. Ja, jaz bom rekel vrhunsko. Od začetka, ne res, od začetka je bilo malo tiste skepse, veš, pa malo strahu, ali bosta, ne vem, zdravstveno in siceršno odreagirala v vseh teh nemogočih situacijah, s katerimi se mi srečujemo, ampak so nam že nekako znane, midva pa čist na novo to spoznavata, ampak sta se oba super odrezala. Super. Gregor, noter si bil izvrsten. Saša, smo rekli, bomo videli, kako bo z obleko, evo, na koncu sta skupaj z Marjetom rešila nalogo in zadevo zaključila. Bravo! To je bil torej najen današnji poklic, jutar pa na 106,4 zveva, kaj naj jo čaka. Se že treseva in veseliva.